Fantje, pozdravljeni, smo kaj našli? Živijo. Bo kaj? Bo nekaj. Kaj iščemo? Predvsem iščemo bolj trtle, veje, dreveso. Tu je večina vrbo. To je večina vrba, ob tej rečni strugi reke Mure. Nekaj bomo poiskali, vse sicer ste že tega vajeni, nismo prvič, ampak danes je zadnji čas pred hudo zimo, ki jo pričakujemo. Mi moramo nabrati kak največ, tako da kar veselo na delo. Čim bolje prhko mora biti, pa kako zavito. Ja, pa kak najbolj naravno. Ja, čim bolj naravno. Ambient lahko naredimo samo iz naravnih dreves. Tako da kar probajte to, kaj je takšnega že. Nekaj takšnega bi to bilo. O, Janko, vleče. To ti bo ta pravi. Pazi na veje tam zadnji, na glavo. Evo. Evo je. Primeren. Čakaj. Malo me pomagaš, manč. Pazi! Pa kjer je mravljen noge, ne stareš poskom, ej. Tega bomo zdaj ven potegnila in ta ravno že gledam. Za tiste povezave, gori nad glavami. Ko do orhideje prišle, fajn dol obešene. Dobro, ta pa gledam sem notri, bo nekam mora ven. Malo probajmo, saj ni tako težka, ker je, ne, preci je zdaj bolj suha. Preci je strohnela. Ja. Ta gre naprej. Smo v sredini januarja, vreme v tem primeru še kar primerno za delo v naravi, zato se, gospod Slavko, vi že pripravljate na tradicionalno razstavo orhidej, ki bo v februarju. Ja, koristimo zadnjo vreme, kajti ne vemo, kaj nas čaka v prihodnjih dneh, tako da ne bomo pol v kakšne snegu gazli. Zdaj si moramo pridobiti te rekvizite, moram reči, te podlage za našo razstavo orhidej, kjer bomo pol jo tudi naredili kot v naravno okolje orhideje, vklopili v ta debla, ki jih danes naviramo. Kakšne materijale boste še poleg debel uporabljali? Razne palete, da vse skupaj dvignemo, na kaj to tudi povežemo. Velike štore, katere že imamo nekaj nabrane, tudi od nekaj dejansko hranimo od prejšnjih let. In pa dejansko listje, ljubje. Mah, verjetno. Mah tudi, tisto je pol na koncu, tudi ko se dekorirajo, pol na koncu orhideje se dekorira vse z mahom. Pravzaprav želimo nekako isto pripraviti, kot je v naravi. Koliko ur dela približno zahteva tak projekt? Moram reči, da kar veliko ur, tudi moram reči, tudi kot domačini pridajo pomagati, tudi danes so domačini z nami, da dejansko živijo za to razstavo, kajti ta razstava bo že seveda 10 let, odkar smo prvo naredili, to pomeni 6. razstava vsake 2 leti. Koliko ur? To je težko povedati. Sigurno kakšni 2–3 tisoč ur, da se to vse pripravi, najprej pospravi rastnjak, pripravi ogradi, podlage, gretje in vse to. Smo dobra ekipa, dejansko vsi sodelujejo, vsi z dušo delajo. Lahko rečem, da vsi padajo v to delo, ki ga delam, zato tudi mislim, da ta razstava je vedno uspešnejša. Tako, fanti, drugo ne pomaga, to še moramo zdaj noter spraviti, ko bomo imeli lepo pod streho, če prije kako slabo vreme in pa še malo prostor pol za naslednje fure, ki še nam tega teh debel kar nekaj vanjka. Če še mu več pripravljate, moramo to nožno nositi, več ne bomo kam skipati. Material ste januarja nabrali ob Muri, zdaj ste ga večinoma že postavili v rastlinjak. Razstava bo čez 14 dni, v tem rastlinjaku pa danes še ni toplo. Ne, zaenkrat še nam ni potrebno biti toplo, kajti toploto spustimo noter, takrat, ko polnimo že z orhidejami. One rabijo več kot 18 stopinj, tako da sedaj še tudi, ko delamo, je nam vroče, ko dvigujemo in spuščamo te trame in pa po konci postavljamo tudi, kaj je težko vmes, tako da zaenkrat še ne. Kako ste odrdili ta drevesa oziroma te stebre, te hlode? Tako je, te stebre najprej pogledamo, kje rabimo za podporo, potem pričvrstimo na gorno konstrukcijo, pritrdimo z žico ali pa tudi z močnimi vejaki, kajti tu gledamo predvsem na varnost. ker tu je veliko različnega materijala, ki je tudi težki in pa prečne stvari in res to je treba močno pričvrstiti. Če si kakšno podobno dekoracijo, instalacijo s hlodom omislimo tudi doma, torej pomembna je varnost in to, da dobro utrdimo. Točno in pa seveda mi vrtnarji, cvetličarji že pogledali točno, kje bi naj to bilo noter, dejansko po domače rečemo paše, ne. Koliko materijala je tukaj, lesnega? Tu je nekaj, bi lahko rekel, okrog 15 prikolic lesnega materijala iz te našega obrežja Mure, ki če samo vidiš, kje je, ga že najdeš. Kako boste pa še uredili prostor, kaj bo na tleh? Na tleh, kot vidite, smo tudi naredili te prehode čez to centralno gretje, tako da je možno tudi za invalide in pa potem prije še popestreno z lubjem in pa z sekanci. Tudi mah uporabljate? Mah uporabljamo, to pomeni, da pokrijejo tiste dele, ko morajo biti kot v tropskem gozdu. Mah dobimo vedno, ko imamo razstavo, tudi delno iz cerkev, ko podirajo jaslice in potem že vse cerkve tu okrog nas glavne prinese ta mah k nam. Torej ga ponovno uporabite? Ponovno uporabimo. Nekaj orhidej boste danes že postavili na svoja mesta? Tako je, Petra že pripravila prvo, tako da že se pripravi ta stojala. Nosila je brat, naredil to doma, ker je domači fahman, moram reči. Če pa kar pogledava to nosilo, kakšno je, morda bo kdo izmed gledalcev imel kakšno idejo. To nosilo je samo krog in pa pritrjen je tudi vijak za les. V to ogrodje so postavili lončke z orhidejami. Plastične posode so ovili s kokosovimi vlakni in orhideje utrdili v obroč. Ko so urejali prostor, so najprej postavili palete. Te so med seboj dobro povezali žico. Tako so prostor dvignili in razgibali. Nato so palete in stene prekrili s filcem, na katerem so še ostanki korenin. Z uporabo že uporabljenih materialov je tropski gozd videti še pristnejši. Fantje, zdaj še moramo tam zakriti tiste palete, potem pa prije tu noter neki panji. Pa po visoke moramo najti 3,20 m, mislim, da so te debla, kjer še bomo tudi pol dodatno gor povezali za čvrstost in pa tudi, kjer se bodo orhideje pričvrstile. Nič, šli bomo z njim tu gor, dobro? Šli gor, pa dignemo. Zdaj pa, fantje, malo moči. To gremo, to. Tako bo, tako je zdaj, tako bo ležal tu gor. Bo šlo? Bo. Malo se močna nareta. Še, še. To, še malo gremo tako gor. Še malo, še malo. To je to. To smo hteli. Tega pa lahko damo kar enega tu gor. Tu ga damo noter, pa ga potem že pričvrstimo tu gore noter. Kako pa je? Samo malo. Bo zdržal? Ne, te pa do njega. Tak, Jožek, daj žico. Evo. Tako je zdaj videti kotiček, v katerem so prej na tla položili palete in postavili hlode različnih velikosti. V njem domujejo metulji. Po skoraj 3 mesecih priprav je razstava orhidej postavljena. Na skoraj 800 kvadratnih metrih imate koliko orhidej? Ja, imamo več kot 2000 različnih orhidej in tudi nekaj drugih tropskih rastlin. Iz katerih rodov? Predstavljamo predvsem rodove Phalaenopsis, Cimbidium, Dendrobiume, potem različne Miltonije, Kambrije oziroma Odontoglosumi, potem imamo tudi Katleje, kar nekaj botaničnih orhidej in Maksvalije, pa še kakšna bi se našla. Čeprav ste večino rastlin našli v tujini, začnimo s slovenskimi. Tukaj pri vhodu nas že čakajo slovenske oziroma nas pozdravljajo slovenske orhideje. Ja, tu na vhodu so res te slovenske orhideje tipa kaskade, se pravi Phalaenopsis kaskade. Z velikimi cvetovi, v beli barvi. Ja. Kje pa ste našli največ orhidej? Največ orhidej je pripeljanih iz Nizozemske, potem smo bili tudi v Nemčiji, kar nekaj jih je tudi iz Avstrije in lahko rečem, da izredno veliko tudi iz Tajvana. Iskali smo seveda poleg teh klasičnih sort, ki tudi morajo biti, smo iskali drugačne, kot hibride, kot tudi nekaj osnovnih botaničnih orhidej. Kaj je danes v trendu? Je morda ta orhideja, gre za Phalaenopsis, takšna, ki je v trendu? Ja, te pikčaste variante so danes v trendu, s tem, da moram reči, da se vedno bolj iščejo tudi kompaktnejše orhideje, ker so načeloma stranke zelo omejene s prostorom in pač iščejo nekaj nižjega in bolj kompaktnega in tudi bolj stabilnega, recimo. Najbolj v trendu, se pravi, lahko rečem, so tudi takšne pastelne barve, se pravi barve roza pastelna, marelična oziroma oranžna pastelna. Žal pa so te orhideje bolj kot ne sedaj višje, se pravi, ni še nekih križancev, ki bi bile bolj kompaktnejše oblike. Tukaj smo pri rodu Dendrobi. Kaj je posebnega pri tem rodu? Rekli ste, da ste te orhideje, sploh tipa Phalaenopsis, zelo težko dobili. Ja, lahko rečem, da pred 2 letoma jih skoraj da ni bilo za dobiti, vsaj ne v takšnem obširnem sortimentu. Tako da letos nam je nekako uspelo, imamo res en taki sortiment, mislim, da njih 5-6 različnih sort oziroma bar tudi, tako da je kar lepo predstavljen ta rod tipa Phalaenopsis. V čem pa je posebnost tega tipa v primerjavi z drugim tipom? Ja, posebnost so ti cvetovi, kako praktično oblikujete cvetove, da ima od spodaj liste, ne, in potem je tudi požene poganjek in cvet, recimo kot pri Phalaenopsisu, s tem, da Phalaenopsis ima veliko manj listov, tale pa ima najprej samo liste, ne, kar nekaj listov in potem poganjek za cvetom. Če morda greva še k drugemu tipu, tam pa imate to barvo, ki ste jo omenili prej, se pravi eno izmed modnih, pastelnih, oranžnih barv. Točno, ja, to so pa recimo tale oranžna, to je Dendrobium, tip nobile, se pravi, to je barva, ki smo jo iskali kar nekaj časa. Lahko rečem, da je bila ponavadi dobavljiva le v mesecu aprilu, letos pa smo kar presenečeni, da smo jo uspeli dobiti že sedaj v mesecu februarju. Je pa rastlina, ki izredno hitro odpira svoje cvetove in tudi ti kar nekaj časa ostanejo. Ko smo jo dobili, se pravi kakšen teden dni nazaj, je bila čisto v popki. Po 2 dneh bila rastlina skoraj popolnoma odprta. Na razstavi imate sicer največ Phalaenopsisov, zdaj sva spoznali tudi rod Dendrobijev, tukaj sva pri Cimbidijih in ti so posebni, ker so viseči. Ja, točno, to so ne take viseči Cimbidijumi, ki jih je bilo zelo težko dobiti. Praktično iskali smo jih tudi vsaj 2 leti, letos pa se je proizvodnja teh povečala in so znova dobavljive. V katerih barvah jih imate? So v beli barvi, se mi zdi, da je tudi najlepša bela barva, da nekako pride najbolj do izraza, in v rdeči barvi, potem imamo takšno rjavkost oziroma oranžno barvo, bolj kak nek 3 barvah so. Če imamo takšen cimbidij doma, kam ga postavimo, verjetno rabi podoben prostor. Rabi seveda prostor, rabi tudi ohladitev jesensko, seveda rabimo pa kar prostor za to rastlino, se pravi, ker je nekoliko širša in fajn je, če jo obesimo ali pa kakšen večji lonec postavimo visok, tudi pride zelo do ene take lepe postavitve. Sedaj smo v delu razstave, ker imamo Miltonije, lahko rečem, da so izredno lepe, imajo velike cvetove, je pa žal, ti cvetovi ne ostanejo tako dolgo kot recimo Phalaenopsisi ali pa druge orhideje. Se pravi, da ena Miltonija cveti tam maksimalno do 3 tedne, ne, 4 tedne, mogoče, če imaš 3 do 4 vrhe. Zdaj smo na spodnjem delu razstave in tu imate Phalaenopsise, o katerih sva že govorili. To so tisti, ki jih imamo danes raje, torej kompaktnejše rastline, več cvetov. Če pogledava recimo kakšen primerek, tule so cvetovi, ta cvetna stebla. To so recimo 4 cvetna stebla in ogromno cvetov in zelo nizka kompaktna rastlina. Se pravi, to je nekako praktično, ko ima skoraj vsak prostor za to. Vzgajamo pa jih podobno in skrbimo zanje kot za Phalaenopsise. Ja, lahko pa rečem, da cvetijo tudi dalj časa, ker imajo več cvetov in teh drobnih in zelo dolgo cvetijo. Tu je še primerek, kjer cvetnim steblom niste postavili opore. Ne, tukaj nismo postavili opore, ker je sama rastlina praktično tako kompaktna, da je skoraj ne rabi. Lahko jo samo postavimo tudi v lonček in praktično na neko mesto. Ker če preštejeva, v bistvu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11, skoraj 15 cvetov na enem cvetnem steblu, to je kar veliko. To je veliko, ja. Postaviva nazaj, pa greva do sklopa, kjer imate botanične orhideje. Kaj so posebnosti teh botaničnih orhidej? Vidimo, da imajo skoraj vse botanične vrste manjše cvetove. Katera je morda najbolj posebna med temi? Zelo posebna je ta dendrobium. Tale visok je v neki pink barvi, zelo iskano. Ste ga tudi zelo težko našli, dobili? Ja, smo ga kar težko našli. Kolikšna pa je vrednost takšne rastline? Cena te rastline je približno 50 evrov. Ta rastlina ima dve steble, se pravi, ena rastlina ima dve steble, tukaj pa imamo tri razstavljene. Če smo prej govorili o phalaenopsisih, tukaj imamo botanične primerke. Ja, tu so botanični primerki, tudi tiste na koncu, z višjim steblom, to so vsi botanični phalaenopsisi. Pa če greva naprej po tem delu, tule imava skupino čeveljčkov. Priznam, da so mi med zanimivejšimi ti s pikami, celo nekoliko povoskano, žametno delujejo. Ja, to so zelo zanimivi, te čeveljčki, pa opet delumi. Je več različnih sort, tu pa je res sami predstavniki botaničnih vrst. Kako pa sicer skrbimo za čeveljčke? Čeveljčke potrebujejo malo več vlage. Pa so na tem delu razstave našli tudi črno orhidejo. Je ta že nekaj časa med nami ali gre za kakšno novo sorto? To je ena takšna nova orhideja. V prevodu smo našli ime orhideja čarovnic. Tudi bi lahko rekli glede na barvo, ki je res izredno temna v primerjavi z drugimi rastlinami. Kje ste pa tole posebnost našli? Tu smo pa našli na Dunaju. Koliko so za njo plačali? Ta je bila tudi okrog 50 evrov. Torej, za tiste posebne primerke je treba odšteti nekaj 10 evrov. Še posebno skupino orhidej imava tukaj. Tukaj imamo skupino Maksvalije. Te smo tudi zelo težko dobili, se pravi, že prejšnje 4 leta sploh niso bile dobavljive. Smo jih našli v večjih sortah, večjih barvah, se pravi, novi križanci so tudi prišli. Lahko vidimo te rožnate, takšne kompaktne, rožnato-bele kombinacije, potem v oranžnih kombinacijah, oranžne črtaste in tudi rumene Maksvalije. Kaj je njihova posebnost? Cvet deluje nekoliko drugačen. Cvet deluje drugačen, kar težko bi opisali, na kaj spominja. Njihova posebnost pa je, da so tudi zelo takšne enostavne rastline, se pravi, ne rabijo veliko, predvsem pa cvetijo skoraj vso leto, mogoče imajo kakšen cvet, dva čez vso leto, najbolj pa sedaj spomladi pa v jesenskem času. In takole ob koncu povejva še, da smo zastavili tudi nagradno vprašanje. Nagradno vprašanje je bilo, katera razstava orhidej po vrsti je to v vašem vrtnarstvu? Katera? 6. Imena nagrajencev se bodo izpisala na ekranu. Kaj je nagrada? Nagrada je družinski paket vstopnic, se pravi 4 vstopnice za vso družino ter presenečenje tukaj pri nas Vrtnarstvo Kurbus. Pa samo še povejva, do kdaj je razstava odprta? Razstava je za ogled vse do 23. marca. Poleg orhidej pa lahko vidijo še kaj? Tropske metulje in tudi velike tropske ptice, se pravi papige.